Oh, yes. Evo, Facebook Live žiro. Prvič v bistvu zdaj, odkar delamo našo razvajanko, se javljamo iz frizerskega salona Snip Snap z Ljubljanske ceste v Domžalah, v živo. Za vse tiste, ki ne veste, pa nas boste zdaj mogoče v živo spremljali ali pa pol posnetek pogledali. Snip Snap razvajanka je nekaj, kar delamo že četrto leto. In zakaj sem šel zdaj celo v živo? Zato, ker smo se odločili, da bomo za Snip Snap razvajanko počas zaključili. Tako da danes bomo žrebali Snip Snap razvajanko za mesec november. To pomeni, da tisto, ko bomo izžrebali, bomo popolnoma brezplačno razvajali čist po njenih željah. Se pravi, naredili to, kar si pač bo srečnica, ki jo bomo izžrebali, zaželela. In po tem žrebanju bo še eno žrebanje za Snip Snap razvajanko in tisto bo zadnje, ki jo bomo naredili tik pred Božičem, nekaj ali pa med Božičem in novim letom, koncu leta, pač Snip Snap razvajanko za mesec december. In tukaj se bo neko obdobje, ki smo ga 4 leta delali, nekako zaključilo. Razlog je preprost, zato ker bomo to malo upgradeali in sicer bomo šli v neko novo zgodbo, ki bo pač Snip Snap preobrazba. Se pravi, da bojo take malo bolj konkretne zadeve, da bomo lahko tudi malo bolj konkretno pokazali, kaj mi dejansko res znamo in tako naprej. Tako da za vse tiste, ki se še želite prijaviti v žrebanje za Snip Snap razvajanko, pojdite na našo spletno stran snipsnap.si, zgoraj desno boste najdeli razvajanka, klikajte, spomnite obrazec in imate še eno šanso, da vas žrebamo. Za vse ostalo, kar pa sledi v letu 2019, bomo pa še povedali. Zdaj pa, da ne bomo predolgi, gremo z Blažem. Žrebat, Blaž je evo naš mladi frizer, ki ga že nekateri poznate, drugi je pa še vabim, da ga spoznate. Zdaj pa evo, Blaž, pa še ti žrebat. Da vidimo. Daj no odgledaj, daj ga. Tina Smrkol. Pokaži, evo, Tina Smrkol. Smo izžrebali, Blaž boš še eno rezervo, za vsak slučaj. Tino bomo poklicali, če nas dele slučajno živo ne gleda. Če pa slučajno se pač ne bo hotel odzvati, pa še ena rezerva. Evo, Vita Lesti. Vita je pa rezerva. Tako da, evo. To je to, za vse tiste, ki zdaj niste imeli sreče, hitro na našo spletno stran, še imate eno šanso, da se prijavite v našo zadnjo Snip Snap razvajanko, ki bo decembrska, novoletna, božična, se bomo potrudili, da bo malo drugačna, posebna kot ta zadnja, januarja pa čakajo Snip Snap preobrazbe, ki bojo tudi kar nekaj posebnega. Poleg tega bi še to povedal, splača se spremljati, bomo zdaj večkrat šli kaj live, bomo tudi takole se mogoče čist potom kdaj kaj glasali, pa kako darilo podarili. Tako da se nas splača spremljati na Facebooku, na YouTubeu, na naši spletni strani, prijaviti na naše e-mail novičke, kar tudi lahko naredite na naši spletni strani in spremljajte, se splača. Evo, živo. Čau. Čau. Zdaj pa čakaj.